V občini Šentrupert, v kateri prebivalci na 49 kvadratnih kilometrih živijo razpršeni po 25 naseljih, bo letos začel delati že drugi zobozdravnik za odrasle in mladino. Zagotavljanje osnovnega zdravstva je ena od prednostnih nalog lokalne skupnosti, pri čemer občani Šentruperta, skoraj 3000 jih je, v preteklosti v neposredni bližini niso imeli dostopa do zdravstvenih storitev na področju primarnega zdravstva in zobozdravstva. Da bi čim več občanom omogočili dostop do zdravnika in zobozdravnika in s tem tudi boljšo zdravstveno oskrbo, je občina v preteklih letih podelila koncesijo zdravniku in zobozdravniku, ob soglasju Zavoda za zdravstveno zavarovanje pa je občina izbrala dodatnega koncesionarja za zobozdravstveno dejavnost. Občina ima tako od 1. januarja 2022 že enega zobozdravnika koncesionarja, drugi bo začel delovati še letos. Prav tako pa ima od maja 2022 tudi ambulanto družinske medicine, v kateri med drugim deluje tudi medicina dela in športa. Vse koncesije so izbranim izvajalcem podeljene za 15 let. Menim, da je možnost, da imajo občani dostop do javnih storitev osnovnega zdravstva v svoji občini pridobitev za vse, predvsem za tiste, ki se težje organizirajo prevoz in ki večkrat potrebujejo tovrstno pomoč. Občina tako daje možnost občankam in občanom, da si v Šentrupertu izberejo ali zdravnika družinske medicine ali zobozdravnika.